Dear ladies and gentlemen, warmly welcome to the Ljubljana Sound Festival. Ergo uma rosa, e grito a quantas aves o céu pontua. Thank you.
Dobro večer, vam je bila všeč današnja predstava? Čudovito, fantastično enkratno, zelo lepo. In kaj je bilo tisto, ko ste rekla fantastično? Vse, torej magija Marija Pages kot umetnica svetovnega merila, prekrasno, njen ritem, temperament, izraz, flamenko, to je, ko bi rekla, močna čustva, to je čudovita glasba, enkratno. Vidva sta kar vdeleč prišla na današnjo predstavo. Ja, ne vem, v sodanem globalnem času in prostoru ni več daleč, 2 ure vožnje iz Filaka, iz Beljaka. In vidva sta redna gosta na tem festivalu v Ljubljani. Lahko rečeva, da ja. Že kar nekaj let, ne? Ja, mislim, da je leto že 3. leto. In kaj je tisto, ki vaju tako privlači, da prihaja ta... Ambient, spored, ljudje, publika, vse. In glasba. Vse. Top nivo. Zelo visoko nivo. Kako pa vi, kot vi ste drugače po rodu Holandec, ne? Ja, to je res, je. Kako vi doživljate Ljubljano in Slovenijo skozi festival tukaj v Ljubljani? Ekrat. Mislim, Slovenija je najlepša dežela na svetu. Hvala, ja. In Ljubljana tukaj. Ljubljana je majhen Amsterdam. In na kateri predstavi se zopet vidimo? 31. julija. Violina. Čudovito lepo, se še zdaj veselim. Ja. Ne, to mi spravi, da bolj. Jaz pa tako debele kljubo.